Ogledali si bomo nekaj popravkov, ki jih lahko naredimo na igri labirinta. Če pogledamo trenutno, kako labirint poteka, se pravi, nekoliko nas moti, da vsakeč, ko gremo levo, se tale naš sprite, se pravi, tale deček obrne na glavo, zaradi tega bi radi popravili gibanje in pa radi bi ustvarili nov level, se pravi, nov labirint, ko pride deček na zeleno polje. Poglejmo si nekoliko kodo in dajmo najprej pogled, kako bi lahko uredili drugače gibanje. To gibanje, ki je tukaj sprogramirano, je zelo dobro, kadar imamo simetrično figuro. Pokažem recimo kakšen primer simetrične figure, to je žoga recimo, ker je na vse štiri konce enako oblikovana. Če imamo pa nesimetrično figuro, kot je recimo tale deček, se nam pa potem pojavi ta težava, da se obrne na glavo, ker tukaj uporabljamo sukanje v smer gibanja. Zaradi tega bomo tole malo drugače naredili, se pravi tole kodo bomo pobrisali, pri nas pač se je deček gibal v desno, ko je pritisnjena tipka D in v levo, ko je pritisnjena tipka A, se pravi gre za premikanje po x koordinatah. Torej, kaj bomo naredili? Dajmo pogledati sprite, vides in gibanje levo desno bo s spriteom ena, ker hočemo, da v tej smeri se levo desno premika. Gibanje gor dol bomo pa tako naredili, da podvojimo najprej vides, pa recimo dajmo napisati vides gor dol, tole bo vides levo desno, da se bo bolje razumelo. Tako. In vides gor dol mora biti tako narejen, da se deček zasuka za 90 stopinj, zaradi tega ga z miško označen, ga takole s tole roko zasukam, da je postavljen v tole smer. Recimo, da je to tisto, kar si želim, se pravi tak način gibanja. Torej, zdaj grem pa nazaj na kodo, še zmeraj sem na spriteu ena, se pravi na tem dečku. Torej, A pa D smo rekli, da je gibanje levo desno, zaradi tega grem najprej na videze, grem na spremeni vides, izberem vides levo desno in D se giba v desno, se pravi, se x povečuje. Torej, gremo na gibanje, spremeni x in ga spremenimo za 4. Tale blok bomo vam potegnili, ga podvojili. Takole, kadar nazaj noter, ker tale naslednji ukaz za gibanje v levo smer je zelo podoben, ker se giba v to smer, se koordinata x zmanjšuje za 4. Torej, se bomo tukaj samo popravili 4 v minus 4. Zdaj pa koda za v pa s je zelo podobna, dvojni v pomeni gibanje gor, se pravi, se bo y povečeval, s pomeni gibanje dol, se bo pa y zmanjševal. Torej, gremo spet na videze, izberemo spremeni vides na gor dol in pa gremo še na gibanje ter izberemo spremeni y za 4. Ukaz bomo samo podvojili, tako da ga ven vzamemo, desni klik podvoji, tega noter nazaj damo, tipko oziroma ukaze pri s pobrišemo in damo zdaj na minus 4. Ok, poglejmo zdaj, kako zadeva deluje. Gibam se, se pravi, najprej s tipko v pa s, vidite, da se pač pozicija lepo ohrani, potem pa še z a pa d in tudi vidimo, da se zadeva spet lepo ohrani. Zdaj pa naslednja težava, ki sem jo že omenil, je, da ko pride deček do zelene, se nič ne zgodi. Zakaj se nič ne zgodi? Poglejmo kodo. Torej, tukaj imamo najprej, če pridemo do črne, potem preverimo še, če smo hkrati na zelenem polju. To pa ne bo v redu, ker moramo preveriti, ali se dotikamo črne ali zelene. Se pravi, ne sme biti tale čestavek ugnezden znotraj čestavka, ki ima črno za pogoj. Torej, naredili bomo takole, damo tole ven, tako, da se pač te dva čestavka ločita. Pri zeleni bomo pa zdaj takole naredili, spravo, samo pogledamo, da res zadeva deluje najprej, da bote videli, da zdaj stvar gre skozi. Evo, se pravo, dajmo še enkrat preveriti, da je res barva ta prava, sponovati grem takole na tole kapavko in izberem zeleno tenek. Evo, zdaj pa je ta pravo tenek, zaradi tega pač napiše hura, končal si z levelom 1. Torej, kaj moramo še narediti? Ko končamo z levelom 1, moramo pri spremenljivkah povečati level 1 za 1. Se pravi, to je prva stvar, ki jo moramo narediti. In pa še nekaj moramo narediti. Vides ozadja, se pravi, vides labirinta moramo zamenjati. Torej, dajmo pogledati, kjer ozadje imamo. Grem na ozadje desno, izberem ozadja. Tukaj le vidim, da pač nimamo še labirinta 2.
Pa dajmo reči, da bom pač narisal nov labirint. To delam samo tako simbolično, tako da boste videli, da pač labirint lahko sami narišete. Ne? Tako pa recimo tukaj le bom pobaral še zeleno kot cilj. Tako eno tako zeleno točko bom naredil, samo da se pač ve, ne? Da je ozadje dva že drugi level. Torej, vedeti moram, kam se želim postaviti z mojim spriteom. Torej, tukaj bomo tako šli, če gremo še enkrat na sprite, vedno moramo spremeniti ozadje, ko pridemo v naslednji level, se pravi, zamenja ozadje na ozadje 2, bomo rekli. Ne? In pa pozicijo moramo spremeniti, ker vidimo, da tale pozicija ni v redu, se pravi, pozicijo bomo spremenili tako, da najprej premaknemo naš sprite, poiščemo gibanje in izberemo pojdi na to ustrezno koordinato. Takole. Zdaj pa pogledamo, kako zadeva izgleda. Se pravi, vidimo, da na začetku nismo na levelu 1, se pravi, moramo še to popraviti. Gremo na videze, izberemo najprej, ko se zastavica zelena klikne, zamenja ozadje in ozadje, naj bo ozadje 1. Pozicija je v redu, level je v redu, tako da lahko pravimo, da vidimo. Takole, začnem igrati. Evo, gibanje poteka sedaj super. Pridemo do zelene. In se zamenja level in še bomo naprej. In logika je potem iz drugega na tretji level čisto podobna. Se pravi, je treba v bistvu samo spet tukaj, le, ko pridemo na tole polje, ne, spremeniti pač tole. In pa mogoče priporočam še eno stvar, da se vedno level na isti koordinati začne. Tako da boste imeli manj težav, se pravi, da vedno na isti točki, desno spodaj recimo začnete. Če hočete isto kodo imeti, potem v bistvu bo ta koda delovala tako, da boste tukaj le naslednje ozadje zbrali in pa pač ustrezno pozicijo. Ne, se pravi, drugi, tretji in četrti, peti level se bo izmeri na tej poziciji začeli.